O lokalnih razvojnih fundacijah, o katerih bo danes tekla beseda, lahko povem to, da je to ena posebna oblika fundacij, ki se je razvila sicer najprej v Ameriki pred kakšnimi stoletji, potem se je pa prišla tudi v Evropo pred leti, pred 6 leti smo tudi v Sloveniji dobili prve lokalne razvojne fundacije. V tujini se imenujejo community foundations, kar bi se po slovensko nekako reklo skupnostne ustanove, in ker ta izraz seveda ne pove veliko, smo se mi, ki smo v okviru Združenja slovenskih ustanov fundacij, ta projekt ustanovitve prvih lokalnih razvojnih fundacij v Sloveniji odločili za tako ime, ker je dokaj bolj prepoznavno. Lokalne razvojne fundacije so v osnovi namenjene temu, da se zberejo pač skupine zainteresiranih ljudi, to je nekako bi rekel organiziranost civilne družbe, lahko so to društva, lahko so to druge nevladne organizacije ali pa posamezniki, no in ustanovijo tako fundacijo zato, da se zbira nek denar z namenom, da se izvajajo projekti, ki prispevajo k razvoju tega okolja. Taka lokalna razvojna fundacija je dokaj širok pojem, ne? To je lahko ena ulica, ena vas, en kraj, ena občina, več občin. Zaenkrat imamo v Sloveniji 5 takih fundacij, 4 so nastale v okviru projekta, ki smo ga imeli pred leti in so ga financirali Američani, ki so nekako želeli, da se take stvari razvijajo tudi v, po njihovem mnenju, vzhodnem bloku. No, seveda, nas Slovenijo ima bolj za razvite, da zato smo prišli bolj na koncu na vrsto. Pa tudi predvsem denarja smo dobili za tak projekt, kot so ga recimo dobili Slovaki, kjer smo mi tudi proučevali, kako so tam ustanovili in kako delujejo tam take fundacije. Seveda, ob tem je treba omeniti, da fundacije v Sloveniji nimajo tako rekoč skoraj nobene tradicije. Fundacije poznamo v Sloveniji malo bolj od leta 1995, ko je bil sprejet zakon o ustanovah, ki velja še danes. No in seveda pred tem je država poskrbela, da so se financirale vse te tako imenovane družbene dejavnosti strani države, to je, ta dediščina je še veliko ostala, vendar, če razmišljamo o tem, da smo vendarle spremenili sistem, da nekako ne bi ljudje z lastno iniciativo in z lastnimi sredstvi tudi in tudi z lastno odgovornostjo izvajali stvari, ki so dobre za lokalno okolje, nekako smo ocenili, da je primeren čas in tudi, da v Sloveniji začnemo s tako obliko fundacij. Torej, teh 5 fundacij, ki so, 4 od teh so bolj regionalne, to se pravi, to so v Pomurju, v Posavju, na Gorenjskem in na Banjsko-Trnovski planoti. 5. je pa že nastala na osnovi izkušenj in promocije teh fundacij, to je pa lokalna razvojna fundacija Lipniška dolina, to je pa v radovniški občini desni breg Save, kjer so ugotovili, da denar strašno težko pride čez most, čez Savo, in so se odločili, da bojo naredili en svoj žepek, kamor bojo zbirali denar in bojo uresničevali projekte, ki bi jih radi, ki so v interesu občanov in pa seveda niso v občinskih načrtih, vsaj kratkoročno. Mi smo se nekako odločili, da bi Združenje fundacij populariziralo tako obliko fundacij in s tem namenom smo prišli tudi v Mistrca ob Sotli, da predstavimo, kako delujejo take fundacije na tej naši delavnici in pa predvsem, da animiramo potencialne pobudnike ustanovitve take fundacije tudi v tem okolju, v Obsotelju, kajti če tako pogledamo, vedno večina ljudi vpraša, kako pa lahko zbiraš denar, ne?
Fundacija je kot nevladna organizacija lahko upravičena do marsikaterih, mogoče manj javnih, državnih ali občinskih sredstev, če tudi je lahko, predvsem je pa velika možnost na mednarodnih razpisih, tudi evropskih razpisih. In tukaj vidim predvsem možnosti, glede na to, da je to na hrvaški meji, na Hrvaškem, zato take fundacije, da lahko tudi povezovanje in pa zelo veliko virov nekak je možnih tudi iz tujine, kajti v tujini je davčna zakonodaja, če ti doniraš fundacijam, so davčne olajšave dokaj bolj ugodne. In seveda s pravim pristopom in z veliko dobre volje in energije se da narediti marsikaj. Brez nič ni nič, to velja tudi pri fundacijah. Tako da jaz upam, da se bo v tem okolju našel nekdo ali pa skupina ljudi, ki bodo ugotovili, da so dovolj močni, da lahko začnejo s takim projektom in jaz verjamem, da se da in če ne bi verjel, tudi ne bi takega projekta predstavljal. Ja, te fundacije so se lotevali pa čisto konkretnih projektov. Zdaj čisto konkretno bi jaz ta trenutek težko naštevil, kaj vse so naredili, ampak gre za to, da v tem okolju, kjer delujejo, so zbirali sredstva za dejavnost, za posebne projekte društev, ne, in potem so ta sredstva društvom, ki recimo niso mogle prej do javnih sredstev, pomagali so te svoje projekte realizirali. To sem res prej pozabil omeniti, da so lokalne razvojne fundacije velika možnost za vir prihodkov za nevladne organizacije, tukaj mislim predvsem društvo prihodnosti, ne. Ker že tako vidimo, da država se malo se umika, jaz osebno mislim, da je prav, da se umika, ker na nevladni ravni se mi zdi, da je edino pravilno, da ljudje sami odločajo, kam bo šel denar, ki ga pravzaprav nekako država s določenim sistemom davčnih olajšav omogoča, da financiraš, ker recimo ta trenutna davčna zakonodaja je silno neprijazna, da ne govorimo recimo celo o tem, kako je zreguliran tisti osnovni od dohodnine davčna olajšava, kjer seveda je še zelo velik del neizkoriščenih sredstev. Zdaj, taki projekti so recimo lahko, da se neka, kaj sem, zelo različni so, da se neka turistična pot lahko sfinansira s tem denarjem, ki so ga ljudje za tak način zbirali. Včasih še v prejšnjem sistemu smo to temu rekli samo prispevk, ne. Mlajši tega ne vedo, starejši se tega še dobro spomnimo. Lahko se financirajo neke posebne dejavnosti, lahko se izobraževanje. Zelo različne nameni so, predvsem je pa, ključni namen pa je, da se pravzaprav vlaga ne v humanitarno, ampak splošno koristen namen, kar seveda pomeni, da tista sredstva, ki jih zbere, taka fundacija nameni za nekaj, kar je nekako splošno koristno, kar je javno dobro, ne pa nekem, recimo, ni pa namen humanitaren, da bi nekemu končnemu porabniku v smislu, kaj se, da nekomu pomagaš dokončno in da od tam naprej ni nobenega povratnega učinka več možnega, ne. Seveda so pa, lahko pa pomagajo organizacijam, ki humanitarnim organizacijam pa lahko pomagajo. Predvsem vemo, da pri humanitarne organizacije se največkrat srečujejo s težavami pri operativnih stroških, no in tukaj pa je recimo poklicana lokalna razvojna fundacija, da seveda, če neka humanitarna organizacija dobro deluje in da če potrebuje sredstva, da je preskočna pomoč. To je zelo, v bistvu to zelo nakratko. Da se pa seveda v tem, ne samo recimo predstavitev trajata nekje od pol ure do tri četrt, da se v tem zelo veliko govori.